Zvonko Ostrc in Equin MS. Borba za titulo najboljšega lastnika kasačev pri nas se je odvijala praktično celotno sezono in bila napeta od začetka, lanskega novembra, do konca, letošnjega oktobra. Ter se na kraju zaključila tako tesno, da nagrado podeljujemo kar dvema. Med njima je bila razlika zgolj 7 evrov, kar pri zasluženih 25 tisočakih pomeni zgolj 0,15%. Tako Zvonko Ostrc kot italijansko podjetje Equin MS, sicer v lasti družine Slavič iz Ključarovcev, sta glavnino zaslužka pridelala v sosednji Italiji. Oba se imata za plodovito sezono zahvaliti dvema italijanskima kobilama. Ostrc, Sabini Oze in Regini Oze, družina Slavič pa Romi MMS in Principesi Ovi. Skupna točka uspeha obeh nagrajencev je prav odlično rejsko delo z italijanskimi kasači. Če je večina slovenske kasaške javnosti še pred nekaj leti nejeverno pogledovala proti izletom naših legionarjev v tujino, jim danes večina iskreno stisne roko in čestita ob sijajnih uspehih. Kot zanimivost naj navedemo, da je Zvonko Ostrc letos po uvodnih uspehih v francoskih dirkah svojih hčeri Sabini podaril skupno zmagovalko Tour Trotter France Slovenie 2014 in Mokombo in s tem poskrbel, da je boj za lovoriko najboljšega lastnika ostal odprt do konca.